S prvimi podzemnimi zbiralnicami v Krškem nadomeščajo običajne zabojnike, hkrati pa sproščajo javne površine in lepšajo podobo mesta. Zbiralnico pri osnovni šoli Jurija Dalmatina nadomeščajo zabojnike za 3 vrste odpadkov. Podzemne zbiralnice imajo različne dimenzije za ločevanje odpadkov. Steklo imamo 1,3 kubika in pa biološki odpadki, ki jih tukaj sicer ni. Potem imamo pa za za mešano embalažo in pa papirno in kartonsko embalažo, imamo pa 3 kubike in 5 kubične vrečke, ki jih praznimo z vozilom z nadgradnjo HIAP po potrebi, ko vidimo, da so polne. Zbiralnice uporabnikom omogočajo lažji dostop in enostavnejše ločeno zbiranje odpadkov. Tukaj bi prosil stranke, da odpadke ločujejo pravilno, da jih ne odlagajo zraven. Tukaj mislim predvsem na kosovne odpadke, ki ne grejo noter v posode. Mi pa bomo skrbeli, da se bojo odpadki čim prej odvažali. Na lokaciji pri osnovni šoli prav tako opažajo težavo pri zlivanju odpadnega jedilnega olja. Stranke polivajo pokrove, ki se zelo težko čistijo in tukaj naprošamo stranke, da pazijo in da jih zlivajo pravilno odpadno jedilno olje. V letošnjem letu je sicer občina v sodelovanju s koncesionarjem uredila otoke po celotnem območju občine, saj so poleg teh novih podzemnih otokov uredili še 30 eko otokov in sicer z ureditvijo okolice, dostopa in ograj. Tudi v naslednjem letu bodo tem ureditvam posvetili več pozornosti, še posebej na bolj obremenjenih mestnih lokacijah, kjer načrtujejo dodatne podzemne eko otoke. Ko bomo še izboljšali ločeno zbiranje odpadkov in zbiranje komunalnih odpadkov, je ena dodana vrednost za uporabnike in smo prvi, ki smo jih postavili v Posavju.